Herman Potočnik Nogdunk se je godil pred 130 leti in nekako jaz pravim, da je on še vedno ambasador slovenskega vesoljskega sektorja. Njegova ideja je danes še vedno živa. Modelo, ki ga je on predstavil recimo 41 let, preden je prvi človek bil na Luni. 30 let, preden je prvi človek poletel vesolje in obkrožil Zemljo. Zdaj, kar se tiče samih poletov vesolje, delovanje raket, pristankov vesolju, tudi on je raziskoval tudi same orbite. To je zdaj že vse uresničljivo, oziroma se je že vse uresničilo. Na drugi strani še pa vse njegove ideje, ki jih je predstavil, niso uresničene. Zdaj, Center Nogdunk kot inštitucija ima multidisciplinarno vlogo. Na eni strani mi povezujemo znanstveni vidik, gospodarski vidik in ta kulturni, umetniški vidik na področju vesolja. Na drugi strani je pa še vedno naše poslanstvo, da mi živimo ideje Hermana Potočnika Nogdunga dalje. Da tudi služimo kot neki ambasador dosežkov ne samo slovenskega vesoljskega sektorja, ampak vesoljskega sektorja v svetovnem merilu.